Splošna bolnišnica Celje je v prvem letošnjem polletju poslovala uravnoteženo. Celje je gostilo 4-dnevni plesni laboratorij. Tina Trstenjak v Tokiju po diskvalifikaciji ostala brez boja za medaljo. Rokometaši Celja Pivovarne Laško v novi sezoni ciljajo na vse domače lovorike ter osmino finala Lige prvakov. Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v informativni oddaji Dogodki dneva na TV Celje. Splošna bolnišnica Celje je prvo polletje letošnjega leta zaključila s pozitivnim poslovnim izidom. Kot so sporočili iz vodstva bolnišnice, je ta poslovala uravnoteženo, saj je ustvarila dobrih 5000 evrov presežka prihodkov nad odhodki. Glede na trende načrtujejo, da bo takšno tudi poslovanje ob koncu leta. Sanacijski program v splošni bolnišnici Celje teče že drugo leto zapored. Za letos so tudi po spremembah v začetku leta predvideli uravnoteženo poslovanje. Prva polovica leta kaže uravnoteženo poslovanje, pri čemer smo storitev izvedli še nekoliko več, kot smo jih tudi lahko obračunali, kar bo sledilo po poletnih mesecih. Se pravi, smo naredili neko rezervo, kar je tudi bil cilj naših planov. Tako da, kar se tiče programa, absolutno vsi ocenjujemo, da je letošnje leto res uspešno, tako na hospitalnem delu, kjer v celoti uresničujemo naše plane, na urgenci, kjer smo v okviru začrtanega, v ambulantnem pa smo nekoliko pod skupnim planom, vendar le pa v določenih ambulantah tudi presegamo programe, tam, kjer so pa kadrovske težave večje, pa smo še nekoliko pod, tako da v skupnem lahko ocenim res ugodno poslovanje in seveda tudi delo splošne bolnišnice Celje v luči dobrega dela za bolnike. Čeprav so v bolnišnici uspeli realizirati praktično vse načrtovane programe, v manjšem delu na nekaterih področjih še ne dosegajo načrtovanega obsega. Predvsem tam, kjer imamo kadrovske težave, kjer prvenstveno zagotavljamo zdravnike na oddelkih, potem v urgentnem centru in šele potem na ambulantah. Tako da v ambulante, ki trenutno še ne sledijo programu, to pomeni pogodbi z ZZZS, so recimo ortopedija, kardiologija, onkologija, hematologija, kjer imamo zadnje čase tudi težavo. Hkrati pa tudi presegamo nekatere programe na ambulantnem delu, pediatrijo, recimo dermatologijo, revmatologijo, ki smo jih tudi uspeli razširiti. So pa za letošnje leto predvideli nekatere nove programe. Enega so začeli izvajati tik pred koncem prvega polletja v mesecu maju. Takšen program je nov program medicinske rehabilitacije. Dogovor je potekel za ZZZS-em s 1.5. Računamo, da bomo uresničili do konca leta vse zastavljeno. Zaradi postojskih težav pa kardiorehabilitacije in pa dva dispanzerja ginekološka. S tem pa štartamo v bistvu jeseni, tako da do konca leta vseeno načrtujemo uresničiti program, kot smo si ga zastavili. Ker pa so na nekaterih področjih presegli načrtovanje obseg dela, se bojijo, da Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije tega ne bo plačal. Mi ves čas delamo na tem, da poskušamo prestrukturirati našo pogodbo. Zdaj v prvi polovici smo že prosili za približno 500 000. Nekaj stvari smo dobili odobrenih, pa se bomo trudili tudi naprej, ker verjamemo, da tam, kjer imamo resurse in lahko delamo več, da je zelo dobro, da dobimo seveda to tudi plačano oziroma je to tudi namen sanacije, da delamo program, ki je tudi plačan. Tako da mi se bomo do konca leta trudili, da naredimo več in da vse tisto tudi seveda v okviru pogodbe z zavarovalnico dobimo plačano. V bolnišnici v prvem polletju niso imeli večjih naložb, so pa zaključili nekatere iz preteklega leta. Kulturno-umetniško društvo Kultivarnica Celje je v Plesnem forumu Celje in na nekaterih drugih lokacijah v mestu organiziralo 4-dnevni plesni laboratorij Kolabo. 4 plesavke in koreografinje so projekt zaključile z javnimi predstavitvami v Plesnem forumu Celje. Koreografija, laboratorij, organizacija so 3 besede, ki tvorijo ime projekta Kolabo.
Štiri mlade ustvarjalke z različnimi plesnimi potmi, med katerimi sta se dve začeli prav v plesnem forumu, so se v Knežjem mestu zbrale med 25. in 29. avgustom, da bi si pomagale pri raziskovanju in razvoju ter nastanku novih umetniških del na področju sodobnega plesa. To so dosegle z izmenjavo mnenj, izkušenj in kritik. Kolabo je koreografski laboratorij, ki je nastal kot pobuda KUD Kultivarnica Celje iz potrebe promocije celjskih in tudi tujih ustvarjalk na področju sodobnega plesa. Zasnovan je kot 4-dnevni laboratorij, v katerem 4 udeleženke raziskujemo vsaka svojo umetniško prakso, pri tem delimo svoje izkušnje, svoja znanja in se nekako podpiramo pri sami produkciji svojih del. Sam laboratorij pa se bo zaključil z javnimi predstavitvami v sredo 28. avgusta ob 18. uri v plesnem forumu Celje, ko bomo nekako skušali orisati, kaj smo počeli v teh 4 dnevih. Poleg zaključne javne predstavitve je ena od udeleženk laboratorija, plesavka in koreografinja Gisela Fantacuzzi, pripravila tudi delavnico improvizacije za mlade plesavke in plesavce. Njena metoda izhaja iz prakse, ki se imenuje Feldenkrais. To je somatska praksa, ki k telesu pristopa na poseben način in to prakso uporablja kot način pridobivanja gibalnega materiala v plesu. Plesavke, ki se bodo danes udeležile delavnice, bodo torej šle skozi njeno prakso, ki jo tudi sama uporablja pri treningu telesa in pri ustvarjanju svojih predstav, tako da mislim, da bo za njih res izkušnja, ki bo nekaj posebnega. Metoda torej omogoča poglobljeno raziskovanje odnosa med občutljivostjo telesa in njegovo zmožnostjo ustvarjanja odrskih ter plesnih gest. Koliko možnosti za to vrstno poglabljanje in svobodno ustvarjanje pa plesavci sploh imajo v Sloveniji? Mislim, da je to vprašanje, ki ga je treba nasloviti na vsakega posebej. Vsak se na svoj način ukvarja s to problematiko. Večinoma so plesavci v Sloveniji samozaposleni v kulturi, odvisni od nerednih projektov, nerednih honorarjev in plačil za preživetje. Počnejo tudi druge stvari, kot je pedagoško delo ali pa čisto drugo delo na področju kulture, kot tudi sama. Bi rekla, da je vsekakor izziv, ampak na koncu dneva je pa tudi neka nuja, način življenja, ki smo se ga izbrali in ki ga bomo nadaljevali. Na srečo Celje zaenkrat še skrbi za možnosti udejstvovanja na področju sodobnih uprizoritvenih umetnosti. Celje ima bogato tradicijo sodobnega plesa, številni različni projekti, tudi podobni so se že zgodili v preteklosti, vendar pa so takšna srečanja izjemnega pomena, ker imamo čas in prostor, da se posvetimo svojemu raziskovanju, svojim vprašanjem. Nismo pod pritiskom, da moramo nekaj ustvariti, ker ni nekega datuma premiere ali pa, ne, kot sem rekla, javne predstavitve bodo bolj sproščene, neformalne. Želimo si z društvom Kultivarnica tudi v prihodnje ustvariti takšne projekte in smo zelo hvaležni za podporo Zavoda Celja Celje, ki je omogočil ta projekt in pa partnerjev Hiše kulture Celje, Plesnega foruma Celje in Mladinskega centra Celje, ki so tudi podprli vsak na svoj način ta naš projekt. Članica celjskega Sankakuja Tina Trstenjak je na svetovnem prvenstvu v Tokiju osvojila 5. mesto. V kategoriji do 63 kg je bila v polfinalu z Japonko Miku Toshiru diskvalificirana, zato je ostala brez boja za bronasto odličje z Nemko Martino Trajdos. Sodniki so Trstenjakovo diskvalificirali zaradi nedovoljenega vzvoda na levi roki tekmice. Zaradi neposredne diskvalifikacije, ki je ocenjena kot poskus poškodovanja tekmeca, je bila nato diskvalificirana tudi za naslednjo borbo. Japonka Miku Toshiru je varovanko Marjana Fabjana premagala na vseh dosedanjih 9 medsebojnih obračunih.
Super pokalom med Gorenjem in Celjem pivovarno Laško se bo jutri začela nova domača rokometna sezona. Celjani so prenovljeno moštvo in cilje predstavili na včerajšnji novinarski konferenci. Za razliko od lanske sezone želijo letos osvojiti domače lovorike ter se uvrstiti v osmino finala Lige prvakov. V celjskem taboru so javnosti jasno in glasno predstavili cilje pred novo tekmovalno sezono. Te je razkril direktor Rok Plankel. Včeraj smo imeli sejo upravnega odbora, na katerem smo potrjevali športne cilje in nekako soglasno prišli do zaključka. Potrdili vse tri cilje v državnem prvenstvu, se pravi pokal, super pokal in pa državni prvak in nekoliko ambicioznega, še tistega dodatnega, se pravi uvrstitev v osmino finala Lige prvakov, v katerega verjamem, za katerega vem, da ga ni lahko doseči, ampak s tako, s ta pravo energijo, s ta pravo ekipo, z okrepljenim strokovnim štabom in celo ekipo, mislim, da lahko tudi tega dosežemo. Res je, da so v Celju so cilji zmerom visoki, kar je tudi prav. Naša naloga pa je strokovnega vodstva in pa igralcev, da damo vse od sebe, da se trudimo po najboljših močeh in poskušamo te cilje tudi doseči. Priprave so bile jasno, dolge in naporne. Ekipa, ki je praktično v celoti na novo sestavljena, se je morala dobro uigrati. Priprave, pogoje za priprave so bili odlični, tako da še enkrat zahvala vsem mojim kolegom v pisarni, ki so nam omogočali meni, nam v strokovnem vodstvu in pa igralcem nemoteno delo. Res je, da so letos prvič priprave potekale kar v domačem kraju, ker imamo tukaj res odlične pogoje. Imamo fitness, imamo dvorano in seveda tudi udeležba na tem močnem turnirju v Nemčiji, kar je nam dobro došlo. Priprave so bile letos malce drugačne, kajti prišlo je nekaj novih igralcev, predvsem na vitalnih mestih in trenerski štab si leto zamislil drugačen sistem igre in smo mogli veliko poudarka posvetiti temu, seveda pa ob tem ne zapostaviti tudi fizičnega dela, tako da lahko rečem, da smo veliko in dobro trenirali, da smo zadovoljni s trenutno pripravljenostjo in verjamem, da bomo v naslednjih mesecih leto še samo nadgrajevali. Seveda pa bo pomembno držati tako fizično kot taktično pripravo tudi skozi vso leto in zato verjamem, da smo naredili dobro bazo in da nam bo to nek temelj za prihajajočo sezono. Celjani so v pripravljalnem obdobju odigrali 8 prijateljskih srečanj. Res je, da na začetku zaradi odsotnosti mladinskih reprezentantov se nismo mogli v popolnosti trenirati skupaj in trenirati neke taktične zamisli, tako da so se nam priključili šele pred odhodom v Nemčijo. Imeli smo skupaj dobre 3 tedne in še enkrat tudi pohvala vsem fantom za prizadevnost na samem treningu in zaradi tega tudi smo v zelo kratkem času, v teh 3 tednih, kar dosti napredovali, popravili v samo igro, kar se je tudi pokazalo na tem zadnjem turnirju v Celju, ko smo bili zelo uspešni, igrali smo iz tekme v tekmo bolje in to nas sigurno veseli. Zdaj je pred varovanci trenerja Tomaža Ocvirka prva tekma v novi sezoni in že v prvi bo šlo za prvo lovoriko. Jutri v Slovengradcu proti velenjskemu Gorenju. Jutri bo sprva zmerno do pretežno oblačno s kakšno ploho. Čez dan se bo delno zjasnilo, popoldne bodo še krajevne plohe in nevihte. Pihal bo šibak veter vzhodnih smeri, na Primorskem šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 15 do 20 stopinj, na Primorskem okoli 22, najvišje dnevne od 24 do 28, na Primorskem okoli 32 stopinj Celzija.
V soboto in nedeljo bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo. Predvsem sredi dneva in popoldne bodo nastale plohe in nevihte. Burja na Primorskem bo v soboto ponehala. Spoštovane gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse. Lepo se imejte in se vidimo prihodnjič.